i vratio nas to flauto. Komaj čakam, da mi zraste drugi stalni zob, da bom lahko začel igrati klarinet. Klarinet mi je všeč zato, ker lepo izgleda in lepo zveni. Klarinet mi je všeč, ker ne zelo veliko ljudi ga igra, ampak še vedno je zelo lep in tudi, ker ga je moj pradedek igral. Ker sem ga videl enkrat v šolski knjižnici na predstavi in mi je bil všeč in sem mislil, da če bi igral kakšen inštrument, bi igral tega. Pa rec mi ga naučil zelo dobro igrati. S klarinetom se da igrati razne skladbe, pesmi, poskočne, žalostne, resne, pa vesele. Glasba v šoli mi je všeč zato, ker glasbo poslušamo vsak dan, vsakdanjosti. S klarinetom lahko glasbo ustvarim tudi jaz. Zakaj si se odločila za klarinet? Zato, ker zelo lepo zveni, pa ima zelo lepe sobrne tipe, ki se svetijo očeh skupaj. Moje so lepe. Zakaj si pa ti odločil za klarinet? Zaradi tega, ker dobro zveni. Ja. Pika, zakaj pa ti rada hodiš v glasbeno šolo? Zato, ker zelo všeč igrati v skupini, pa s klavirjem, pa dobro igranje. Kaj pa ti doma najrajši vadiš? Tonske vaje, triole ali lestvice. Dobar dan, sem Andrej Dijak in obiskujem 8. oziroma zadnji razred klarineta v glasbeni šoli Radovnica. Svoje glasbeno izobraževanje pa bom nadaljeval na konservatoriju v Ljubljani. Med izobraževanjem imamo učence lahko tudi nastope, lahko pa celo tekmovanja na državni ravni. Zelo vam priporočam iti na glasbeno šolo Radovnica, saj je odlična uporaba prostega časa. Se vidimo!